Lep pozdrav, moje ime je Lorena Mihelač in v tem videoposnetku bom govorila o igralni mehaniki in dinamiki igre. Igralna mehanika. Torej, namen igralne mehanike je izboljšati sodelovanje z spodbujanjem učečih za uporabo tipičnih motivatorjev igre, kot so točke, značke oziroma dosežki, vodilne lestvice, zgodbe, stopnje ali ravni igre ter izzivi in misije. Točke so eden od najbolj osnovnih mehanizmov igralne mehanike. In vsaka zvrst igre ima določen sistem točkovanja. Točkovanju so ljudje danes najbolj izpostavljeni in sistem točkovanja vpliva na številne vidike našega življenja. Spomnimo se, točke v testih, točke za oceno uspešnosti, recimo na delu, pridobljene točke v programih zvestobe in tako dalje. Točke so lahko tudi vezane za drugo nagrado, naprimer pridobitev značke ali napredovanje v višji nivo, ko je zbrano določeno število točk. Točke so tako imenovani intrinzični motivatorji. Omogočajo napredek, nagrado, status, socialno interakcijo. Rečemo intrinzični zaradi tega, ker izvajamo neko dejavnost zaradi lastnega zadovoljstva ali užitka, brez zunanjih pritiskov in brez pričakovanja nagrade. No, dajmo pogledati, kako izgleda eno tipično okolje z igrificirano dejavnostjo. Predstavljam igro Gardenscapes od Playrixa. Izredno uspešna igra. Kot vidimo, veliko let obstaja in so si kar dali truda, da bi prišli do tega, kar je danes. Podjetje Playrix je danes top številka, mislim, da je med prvimi ali drugimi, glede uspešnosti in število uporabnikov. Tukaj vidim Gardenscapes, kjer imamo eno tipično okolje, kaj delamo. Urejamo vrt, urejamo neke kipe, čistimo jezera, reke, postavljamo ograje in tako naprej. V tem delu, v tej sliki, ki je pred nami, vidimo na levi strani tipičen element igralne mehanike, torej število točk, 398, nato pa število življenj, ki jih je 5. Potem recimo na desni strani neko kolo, ki ga zavrtimo enkrat na dan in ob tem pridobimo dodatno nagrado. To, kar je tudi zanimivo, da se vidi, katera je raven igre. Torej, raven igre je trenutno takrat bila 3841, kar je kar visoka stopnja ali raven. Če pogledamo potem naprej v samo igralno okolje, malenkostno spominja na Candy Crush. Saga, kjer imamo bonbončke in ob stiku enem z drugim, če jih je toliko in toliko v vrsti, jih lahko uničimo ali se znebimo bonbončkov. Tukaj imamo neke jabolke, pa liste in tako naprej. Spet je ena taka lepa okolje, kar estetsko oblikovano. In to, kar je zanimivo, je pa okolje, v katerem vidimo tudi posebne barve. Torej, tukaj je neka rozasto-rdeča barva, ki označuje, da je igra težka. Vidimo, da je na razpolago samo 15 poskusov. Moramo nekaj konkretno narediti, se znebiti 34 medenih polj. Imamo nekih 20 krogcev, ki jih tudi poskušamo uničiti tako ali drugače. Od nekih dodatnih pomoči nimamo zelo veliko, razen neke rokice, ki omogoča, da
te jabolke ali liste premikamo gor dol, levo, desno, oziroma odvisno od tega, kaj se bo še pojavilo v polju. Ko dosežemo določeno število točk, potem dobimo neko novo stopnjo. Torej, izpolnili smo pogoje in značke ali ti dosežki niso nič drugega kot pa en grafični prikaz ali prikaz točk, in podeljevanje značk ali posebnih nekih še nagrad nasplošno krepi motivacijo zaradi nekega doseženega cilja. Značke omogočajo, da se nekdo, uporabnik recimo, pohvali za svojim dosežkom ali priznanjem. In značke se lahko podelijo glede na doseganje ciljev, zaključek neke dejavnosti ali za dokončanje stopenj. V tej sliki pa vidimo vodilne lestvice. Te vodilne lestvice primerjajo uspešnost med udeleženci in spodbujajo tekmovanje. Dejansko so lestvice tabele z imeni igralcev z najvišjimi rezultati in so lahko podane na različne načine. Naprimer, tabela, kjer so prikazani posamezniki, ali je tabela z prikazom skupin. V tej sliki vidimo dejansko uporabnika. Če pogledate malenkostno na levo, vidimo, da je global, se pravi, da ta igra poteka po celem svetu. In lahko vidimo, kdo je top numero 1 oziroma številka 1 od igralcev v celem svetu. Pod pogojem seveda, da igra to igro. V Sloveniji pa je to VIP 1. Lahko bi pa tudi kliknili na My Team in bi videli potem, na kateri stopnji oziroma na kateri ravni ali na kateri poziciji je skupina, katere sem del, in vidimo potem, kako je skupina uspešna. Osnovna ideja je, da se z vodilnimi lestvicami motivira uporabnike. Ljudje radi zmagujemo in zmaga nas motivira, nam daje neki status v neki skupnosti, pa če ne drugače, potem pa vsaj v igri. Mehanika vodilne lestvice ustvarja tekmovalno dinamiko pri uporabnikih, kjer motivacija izhaja iz zadovoljstva ob lastni primerjavi z drugimi udeleženci v igri. Zgodbe. Videli smo zgodbo v Gordon's Capsu. Čisto drugače je postavljena pa zgodba v igri June's Journey. In v tej igri spoznamo neko družino, ki živi na enem otoku, ki ga lahko tudi sami imenujemo. In ta družina ima neke ožje člane in neko širšo družino prijateljev in skozi različne situacije spremljamo glavne like, vidim, kaj se z njimi dogaja, in jim pomagamo, če obtičijo nekje na svoji poti, tako ali drugače. Najbolj zanimiva pa je ta ideja zgodbe v zgodbi. Torej, lahko pridobimo neke točke, ekstra točke, in ob pridobitvi zadostnega števila točk se nam odpre eno tako okno in potem lahko odpremo slikico. Slikica je seveda dopolnjena takrat, ko smo zbrali kar zadostno število točk, in tudi pove nekaj o enem delčku iz zgodovine. Lahko je to zgodovina iz antične Grčije, lahko je to Egipt, lahko je to mogoče zgodovina kakšnega predmeta, vsekakor zelo, zelo zanimivo in tudi uporabno za učence osnovnih šol in prav tako za dijake. Je pa sistem igranja malenkostno drugačen, zato ker je vpletena zgodba.
Torej, liku bomo pomagali na ta način ali celotni družini, tako da bomo poiskali predmete in tukaj imamo napisano točno, kar bi mogli poiskati v tem okolju, torej neki otok, potem pa riba. Zaenkrat ribe tukaj nisem našla, vidim pa tam neki otok, brana je tukaj nekje v ozadju. In skratka, s tem, ko zberemo predmete, potem pridemo do neke ravni, točke in gremo naprej. Zgodbe so ključnega pomena v igrah. Pripoved in izkušnje igre so dejansko zgrajeni okoli nje. Zgodba mora seveda biti zelo jasna od samega začetka in razpletala pa naj bi se skozi niz dogodkov z enim vrhuncem, kateremu sledi pa pomirjujoč zaključek. Bistveno je zagotoviti, da sta tok pripovedi in tok igre usklajena. Sicer elementi igre omogočajo učenje in okrepitev motivacije, ampak z dodajanjem zgodbe ustvarimo lahko nepozabno izkušnjo pri udeležencu. Zgodbe premikajo ideje, imajo moč ustvarjanja nekega namena, spodbujanja čustev in spodbujanja seveda raziskovanja. Omenila sem stopnje in ravni igre. No, stopnje in ravni igre so nagrada za vse te ure, ki smo jih mogoče uporabili v igri. In so del vsak dana, od razvoja spretnosti v resničnem življenju, napredovanje v službi ali celo nadgradnje našega telefona. Pri stopnjah gre za napredovanje v naslednjo stopnjo ali raven našega osebnega razvoja in zavedanje, da je naslednja stopnja statusa ali izziva tik pred vrati, je močno motivacijsko ogrodje za vse udeležence v igri. Govorila sem o različnih scenarijih v tej igri, torej da govorimo o nekakšnih izzivih ali misijah, ki so prav tako kot zgodbe močni motivatorji, spodbujajo uporabnike k pričakovanim dejanjem. Misije in izzivi dodajajo igri interaktivnost, prinašajo zabavo in povzročajo dejansko to, da se uporabniki pogosteje vračajo v aplikacijo ali spletno mesto, kjer lahko igrajo igro. No, na to imamo pa še elemente igralne dinamike. No, kaj bi bila igralna dinamika? Igralna dinamika je tisto področje, ki spodbuja uporabnike, da se premikajo od ene točke do druge. Razlog, zaradi katerih neka oseba igra. In dinamika igrifikacije predstavlja potrebe in želje uporabnikov, ki so lahko izpolnjeni z izkoriščanjem mehanike igre. Torej, dinamiko ne konfigurira oblikovalec, kot je pri elementov mehanike. Dinamiko proizvajajo igralci in dinamiko igre je dejansko težko napovedati. Lahko celo vodi do vedenja, ki si ga razvijalec igre ne želi. Vsekakor vzbujamo zanimanje, motiviramo uporabnika, da sodeluje pri dejavnosti, ki se izvaja. Saj so globalni vidiki igre povezani z človeškimi željami, potrebami, skrbi, na katerih dejansko sloni motivacija. Vidimo kar nekaj teh elementov dinamike, torej sodelovanje, tekmovanje, ustvarjalnost, povratne informacije, omejeni viri in časovni pritisk. Jaz bom samo na kratko omenila glede na sodelovanje. Torej, v glavnem motiviramo uporabnike, da se vključijo v skupinsko delo, ker to je ena agilna veščina. Kooperativno vedenje omogoča reševanje ene težave in težavo rešujemo lažje, vsaj včasih, ko smo v skupini. Sodelovanje v igri pomeni tudi vzajemnost. Če nekaj naredim za enega uporabnika, pričakujem, da bo ta drugi uporabnik nekaj naredil tudi zame. Tekmovanje je pa proces, ki ima lahko pozitivne in negativne učinke, je lahko odvisen od pravil osebnosti udeležencev. Pomembno pa je, da se z tekmovanjem ne pretirava. Če je pravilno zastavljeno, se ustvarja izredno dobro konkurenčno okolje, ki mora biti pošteno, spoštljivo in podpirati udeležence.
Ustvarjalnost. Vplivamo na kreativnost udeleženca, spodbujamo njegovo ustvarjalno razmišljanje, znižujemo vedenjske norme in rutine tako, da ponudimo nova pravila in včasih celo nove realnosti. In z igrifikacijo vplivamo dejansko na proces ustvarjanja ideje, a s tem pa tudi na kognitivne procese, torej miselne procese, ki nam pomagajo analizirati, se odzvati na vsakodano situacijo. Zelo pomembne so povratne informacije, so v igri od ključnega pomena, če predolgo traja, da pridobimo informacijo, koliko smo uspešni, igra ni zanimiva. Če pa je povratna informacija podana takoj, potem pa postane tudi zanimanje za igro večje. In na koncu še omejeni viri in časovni pritisk. Vemo sami, da ko pridemo v določeno stopnjo ali raven, se časovni pritisk stopnjuje, imamo čedalje manj časa dokončati neko nalogo. In navsezadnje ta pritisk daje tudi čar v igri. Poskušamo biti čim hitrejši, čim bolj uspešni. Kar se pa tiče omejenih virov, ti so posebni motivatorji, ker se ne pojavljajo pogosto in z omejenimi viri, če jih pridobimo, seveda pa tudi lažje napredujemo skozi igro.